Taki dogodki mogoče pripomorejo, da ljudje še vseeno vzamejo knjigo v roke zvečer? Ne domišljamo si, ne, da bojo zaradi takšnih dogodkov in pa literarnih kampanj samo zaradi tega torej vzeli v roke knjige. Prepričana sem, da je to nekaj, kar se mora začeti že v tisti najzgodnejši otroški dobi. Zagotovo pa mogoče, koga nagovorimo, da vzame mogoče bolj zahtevno knjigo, ga usmerimo na kakšne avtorje in pa seveda na slovensko literaturo, slovenske avtorje, po katerih ljudje vse premalo posegajo. Ljudje vedno več informacij iščejo tudi na internetu, prihajajo elektronske knjige. Kaj pomeni to za pisan papir? Jaz se jih vsekakor veselim. Sploh tisti, ki imajo morda doma manjše stanovanja, garsonjere in ki se jim knjige kopičijo, bodo teh različnih elektronskih bralnikov seveda zelo veseli. Žal pa v Sloveniji se trg to področje še ni razmahnilo, zelo malo naslovov je dosegljivih v elektronski obliki in dokler ne bodo slovenski založniki začeli izdajati knjig tudi v elektronski obliki, se mi zdi, bo to zgolj taka obrobna zadeva, ljubiteljska. Koliko razstavljavcev pa pričakuje na tem sejmu? Torej, na sejmu se predstavlja okrog 20 slovenskih založnikov, tukaj so prisotne vse slovenske založbe, nekaj stojnic je pa namenjeno tudi nečemu drugemu, namreč slovenski dnevi knjige se zadnja leta ne ukvarjajo zgolj z torej, vsebino knjig, kar je ta neka osnovna funkcija knjig, ampak se ukvarjamo tudi z knjigo kot objektom, torej s knjigo kot nečim materialnim in v ta namen smo povabili različne avtorje, umetnike, likovne umetnike, neke oblikovalce, arhitekte, da razmišljajo o knjigi kot o potrošnem blagu, da se ukvarjajo s tem tabujem uničevanja knjig. Kakšne knjige radi berete? Berem predvsem leposlovje, to imam najraje, sploh ob večerih recimo, ali pa zgodaj zjutraj. Oh, vse mogoče, ampak vsekakor tiste, ki zadevajo neko zgodovino, tudi mariborsko zgodovino, slovensko zgodovino in sploh svetovno zgodovino, tudi če so v obliku romanov, zelo rad preberem takšne stvari. Glede na to, da tehnika hitro napreduje, ste mogoče že prebrali kakšno elektronsko knjigo? Še nikoli prebral in ne verjem, če bom kdaj prebral elektronsko knjigo, ker se mi zdi, da me zelo veseli, če lahko knjigo vzamem v roke in berem. In jo ne samo, da berem in čutim vsebino, da čutim knjigo tudi samo po sebi v svojih rokah, to me veseli. Ne, tega se ne poslužuje, mislim, da se ne bom, ker mi je otip knjige nekako bližji in imam pristen občutek, da nekaj držim v rokah, da listam, tisto pa je bolj tehnična plat, pa me ne zanima. Bi elektronska knjiga nekoč lahko izpodrinila tiskano besedo? Mislim, da ne, zaradi tega, ker tudi nižji razredi vidim, da kar prebirajo precej, so knjižnice kar dovolj polne, pa mislim, da se to ne bo zgodilo. Mislim, da ne bo mogla izpodriniti, vendar pa je to vsekakor je to prihodnost. To se vidi tudi, da mladi najbrž sežejo po elektronski knjigi bolj kot po tiskani, ampak izpodriniti pa ne bo mogla.